Pozdravljeni v videoposnetku z navodili za uporabo tonometra iCare Home 2. V tem videoposnetku se boste naučili, kako izmeriti očesni tlak s tonometrom za domačo uporabo iCare Home 2. Vstavljanje sonde in vklop tonometra. Aplikator sonde postavite na tonometer. Odstranite ovitek vsebnika sterilne sonde. Zasukajte pokrovček in ga povlecite z vsebnika. Sondo iz vsebnika spustite v aplikator. Odstranite aplikator. Pritisnite gumb za merjenje in ga pridržite, dokler ne zaslišite piska. Tonometer iCare Home je pripravljen za uporabo. Pravilen položaj za merjenje. V pravilnem položaju za merjenje gledate naravnost, tonometer pa je pod kotom 90 stopinj glede na obraz. Sonda je od očesa oddaljena približno 5 mm in je usmerjena pravokotno glede na sredino očesa. Osvetlitev na podnožju sonde kaže, ali je tonometer v pravilnem položaju. Zelen simetričen svetlobni krog pomeni, da je tonometer postavljen pravilno. Rdeča lučka pomeni, da je tonometer nagnjen preveč navzdol. Brado dvignite toliko navzgor, da rdeča lučka ugasne. Postavitev tonometra je opisana v nadaljevanju. Prilagoditev opornikov in postavitev tonometra. Preden začnete z merjanjem, morate opornika za čelo in brado prilagoditi tako, da bo sonda na pravilni razdalji od očesa. Na začetku naj bosta opornika na največji dolžini. Obe očesi imejte odprti. Medtem, ko ste v pravilni drži, postavite tonometer na obraz. Poglejte naravnost v podnožje sonde. Videti bi morali svetlobne kroge. Če si pokrijete drugo oko, bodo svetlobni krogi bolj jasni. Če krogi niso simetrični, sonda ni pravilno centrirana. Nekoliko prilagodite položaj naprave, tako da bodo krogi simetrični. Opornika skrajšajte tako, da ju vsakokrat za dva klika zasukate v smeri urnega kazalca, dokler ne boste videli samo zelenega simetričnega kroga. Razdalja med sredino očesa in sondo je zdaj pravilna. Merjenje očesnega tlaka. Enkrat pritisnite gumb za merjenje. Sonda se bo narahlo dotaknila očesa. En pisk pomeni, da je meritev uspela. Nadaljujte z merjenjem. Če je lučka na podnožju sonde utripa rdeče in slišite več piskov, je med meritvijo prišlo do napake. Prikaže se sporočilo o napaki. S pritiskom gumba za merjenje potrdite napako in sledite navodilom v razdelku za odpravljanje težav v tem videoposnetku. Celotno meritveno zaporedje vključuje 6 uspešnih meritev. Meritveno zaporedje izvedete tako, da pritisnete gumb za merjenje in ga pridržite, dokler ne zaslišite dolgega piska. Lahko pa tudi 6-krat zapored pritisnite gumb za merjenje, dokler ne zaslišite dolgega piska. Ko je postopek merjenja končan, se na zaslonu prikaže vaš očesni tlak. Če želite začeti novo meritveno zaporedje, enkrat pritisnite gumb za merjenje. Odpravljanje težav. Naprava je preveč oddaljena od očesa. Po končani meritvi lučka na podnožju sonde utripa rdeče in zaslišijo se 3 dolgi piski. Na zaslonu se prikaže predaleč. S pritiskom gumba za merjenje potrdite napako. Skrajšajte opornika in ponovite meritev. Naprava je preblizu očesu. Lučka na podnožju sonde utripa rdeče in zasliši se 5 kratkih piskov. Na zaslonu se prikaže preblizu. Potrdite napako. Podaljšajte opornika in ponovite meritev. Napaka postavitve. Lučka na podnožju sonde utripa rdeče in zaslišita se 2 piska. Na zaslonu se prikaže nepravilna poravnava. Tonometra ne držite naravnost ali pa je sonda zadela veko ali trepalnico. Potrdite napako.
Položaj naprave postavite tako, da bo sonda pravokotna na sredino očesa. In držite obe očesi odprti. Nadaljujte z merjenjem. Izklop tonometra in odstranitev sonde. Pritisnite gumb za izbiranje in ga pridržite, dokler ne zaslišite treh piskov. Sondo odstranite tako, da jo potegnete iz podnožja. Sondo postavite v vsebnik in jo odvrzite med mešane odpadke.